Dobrodošli, dragi otroci. Z medvedkom Lalabujem že komaj čakava, da vas popeljeva na novo popotovanje. Moje ime je Irena, Lalabuja pa že poznaš, kajti on je tvoj puhasti prijatelj znotraj tvojih čudovitih domišljijskih meditacij. In tokrat te povabiva, da z nama odkrivaš lepote sveta. Kar daj globoko vdihni in počasi izdihni. Kar predstavljaj si, da si na čudovitem kraju, kjer je vedno pomlad. To je čarobni gozd, kjer prebiva tvoj zvesti prijatelj, medvedek Lalabu. Nekega dne je Lalabu vstal zelo zgodaj. Sončni žarki so nežno prodirali skozi listje in gozd je sijal v zlati svetlobi. Lalabu je začutil posebno vznemirjenje v zraku in vedel je, da je danes popoln dan za raziskovanje lepot sveta. Lalabu se je odpravil na potovanje in kmalu je srečal ptico. Ptico, ki je prepevala najlepšo melodijo. Hej, dobro jutro, Lalabu, je zapela ptica. Ja, kam pa si danes namenjen? Ja, danes pa raziskujem lepoto sveta, je odgovoril Lalabu. Bi mi pokazala, kaj lepega, je rekel. Predstavljaj si, da si v tem trenutku tudi ti tam z Lalabujem. Ptica se nasmehne in odleti pred vama. Vodi vaju do čudovitega cvetličnega polja, kjer cvetovi s svojimi živimi barvami plešejo v vetru. Predstavljaj si zdaj te barve in kako neskončno dišijo ti cvetovi. Poglejta, kako cvetovi so lepi, različni, barvasti, reče ptica. Vsak cvet je tako edinstven, tako kot vsak trenutek v našem življenju. Ptica kar ne more skriti svojega navdušenja. Lalabu in ti se ji nasmehneta, ker vidita, kako vzhičena je na tem čudovitem, cvetočem polju. Z Lalabujem se ji zahvalita in nadaljujeta svojo pot. Med hojo pa kar naenkrat srečata zajčka, ki skaklja skozi travo. Tudi on vaju pozdravi. Dobro jutro, reče zajček. Kam pa kam? Kam sta namenjena? Danes raziskujemo lepoto sveta, odgovori Lalabu. Bi nama tudi ti pokazal kaj lepega? Zajček seveda prikima in vaju vodi do kristalno čistega potoka, ki teče skozi gozd. Predstavljaj si, da poklekneš ob potok in se dotakneš hladne, čiste vode. Vidiš svoj odsev v vodi. Zajček reče, poglejta, kako miren je potok. Vsak val, vsaka kapljica je del večje celote. Tako je tudi z nami, veš, in svetom okoli nas. Zajček zelo navihano reče.
Vidva se mu nasmehneta, ker vidita, kako uživa ob tem potočku in kako navdušeno vama ga je razkazal. Z Lalabujem se zahvalita zajčku in skupaj nadaljujeta svojo pot. Na koncu prideta do hriba, kjer srečata staro želvo, ki modro opazuje svet spodaj. Dobro jutro, Lalabu, reče želva. Kam pa sta namenjena vidva? Danes raziskujeva lepoto sveta, odgovori Lalabu. Bi nama tudi ti pokazala kaj lepega? Želva se hudomušno nasmehne in vaju povabi, da sedete zraven nje. Predstavljaj si, da sediš na mehki travi in gledaš dol na čudoviti gozd, ki se razprostira pod teboj. Poglej dol, reče želva. Kaj vidiš? Ti pa vidiš celoten gozd. Gozd, ki diha in živi. Vidiš, reče želva, lepota sveta je povsod okoli nas. Po vsaki kapljici rose, v vsakem sončnem žarku, v vsakem srcu, ki bije. Pomembno je, da si vzamemo čas in se ustavimo, da lahko opazimo to lepoto. Kako modra je ta želva. Lalabu globoko vdihne in se počuti napolnjenega s hvaležnostjo, tako kot ti. Spoznala sta, da je lepota sveta v malih stvarih, ki jih pogosto lahko v življenju spregledamo. Predstavljaj si, da tudi ti čutiš to hvaležnost in mir. Kaj ti veš? Vsak dan je priložnost, da odkriješ novo lepoto in si hvaležen za njo. Srečna in pomirjena se vračata domov. Spomniš se vseh čudovitih trenutkov, ki ste jih z Lalabujem doživela danes. Zavedaš se, da bo svet vedno poln lepote, če le odpreš svoje srce in svoje oči. In zdaj začutiš, da je čas, da odpreš tudi ti svoje oči in se nasmehneš. Vedno, ko boš želel ali želela začutiti lepoto sveta, se spomni na Lalabuja in on te bo z veseljem zopet povabil, da z njim odkrivaš čarobnost sveta. Dobrodošla nazaj, draga zvezdica.